Ja mislim da smo prvo odlično štartali v Ligo narodov. Seveda pač z kakovostno reprezentanco Grčijo smo odigrali tudi dobro tekmo, z Moldavijo smo zmagali. Na treningih se vidi, da imamo kvaliteto, imamo veliko željo pokazati vse to, kar smo zmožni. Zdaj pa tekme so pač najbolj pomembne. Na treningih lahko igramo dober, če to na tekmi ne pokažemo, nam nič ne pomeni. Dejstvo je, da nas čaka reprezentanca, sestavljena iz izredno kvalitetnih posameznikov, ki so že v preteklosti kljub svoji mladi zgodovini dosegli nekaj vrhunskih rezultatov, ampak razmišljamo seveda najprej o nas samih in cilj, tako kot vedno je, da pridemo do novih točk, zato pričakujem eno dobro tekmo, odprto tekmo, kakovostno tekmo in upam, da bomo na koncu mi tisti, ki bomo se veselili.